Živijo že zelo dolgo časa je od tega, ko sem nazadnje takole držala na tripodu fotkič in se snemala. Mislim, da nazadnje v Hondurasu. In ja, dobila sem nov fotoaparat, ki ima ful enih novih opcij in gumbkov in ta vikend sem posvetila temu, da jih malo testiram, da vidim, kaj vse ta mašinca zmore. Tako da v tem vlogu boste z mano malo tale vikend. Sem par šotov bom pokazala, pa piknika bo velik, zato ker ste napisali mi na Instagram, da hočete več piknika videti. Rise and shine. Good morning. It's time to wake up. Radio 101. Prav snemamo. Pri naših hiši pa prav snemamo. Dej jim povej eno modrost dneva. Modrost dneva je redno hodite kakat. Ja. To ste je piknik naučil, ne? Modrost dneva je, da poiščete nekoga tacka, kot je. Lada. Ti je žogica piknik. Ali pa poiščete nekoga tazga, kot sem jaz. Ja. Kaj točno delaš? Planiram si 2021. Si imaš naredil tudi vision board? V bistvu iz kilkoreninča, da imam informacije. Iz svojih prednikov? Ja. Mam. Ok. Nek ima v gobcu. I think it's something dead. Piknik. Je že poju. Kaj ne, ima tle, kaj se najde? Izpraši, ali kaj, ali nekakic. Fuj. Jami. Fuj, pik. Pridi. Ja, bravo. Pogasi bo treba.
max, ker lahko ne dobim. Pa so šle spat. Jadranka, Juras, ja. Zadano, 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 zadano.